Pobuda in vprašanja. Občinski svetnik Bernard Pačnik je podal naslednje vprašanje oziroma pobudo. Na začetku pozdrav se navzoče novoizvoljene svetnike, ki jih na zadnji seji ni imel možnosti pozdraviti, ter pripomni, da je najbolj pametno, da se začne kar delati. Pove, da je današnja seja bolj kratka in da bo podal nekaj želj oziroma pobud, ki jih je končal v prejšnjem mandatu. Najprej upozori glede ogledala pri Kovaču, pove, da že 4 leta prosi za to in poudari, da ve, da je to v domeni države, a da prometni znak tam že stoji in bi bilo potrebno ogledalo samo pritrditi. Vpraša, če je res potrebno čakati, da se tam zgodi kakšna nesreča, da se nesreče tam pa že dogajajo, a da so na srečo blagih oblik. Odgovor, ogledalo je postavljeno. Nadalje pove, da so se na nogometnem igrišču začela neka dela. Prosi za pojasnilo in doda, da nekateri že vedo, zakaj gre, a drugi še ne. Pripomni, da se ve, da se je na Prevaljah začel delati vrtec in v tem paketu tudi igrišče, zdaj pa se najprej delajo še garderobe in ostale zadeve ter gostinski lokal. Ponovno zaprosi za pojasnila. Na koncu doda še to, da so občani zelo nezadovoljni z novim upravnikom kabelskega sistema. Na pripombo odgovor. Glede na investicije na ugaslih pečeh župan na seji odgovori, da so se na občinskih sejah prijemali DIPI program ter celoti program energetske sanacije objekta ugasle peči. Pove, da so se tu delno pridobivali tudi nepovratna evropska sredstva in da je bil projekt predviden delno v začetek letošnjega leta in končanje v spomladanskem času v naslednjem letu. Pojasni, da se je moralo začeti letos, da se je lahko izkoristil del teh evropskih sredstev. Nadaljuje, da je projekt v skladu z DIP-om in je bil sprejet in gre za energetsko sanacijo, zamenjavo stavbnega zemljišča, stavbnega pohištva za izboljšanje fasade, sanacijo ogrevanja, izolacijo na podstrešju in podleh in da so to upravičeni stroški. Hkrati se menjava celotna elektrika, vodovod in ogrevanje. Še enkrat podari, da je to v skladu s tistim DIP-om, ki je bil sprejet ter pojasni, da se ne obnavlja gostinski objekt, temveč tisto, kar spada k fasadi, to so okna, vrata in radiatorji. Ostale stvari se ne obnavljajo. Na pripombo Bernarda Pačnika, da se obnavljajo tudi ostale stvari, kot so keramika in šank, odgovori, da lahko pride in pogleda DIP, ki ga je potrdil na seji občinskega sveta. Župan nadaljuje, da je bilo potrebno v notranjih prostorih razbiti keramiko, zaradi tega, ker se menjava elektrika, vodovod in ogrevanje, ter da se bo na tlakih spodaj in zgoraj na stropih na ostrešju naredila tudi izolacija. Poudari, da se ne obnavlja kaj več, kot je bilo sprejeto v DIP-u, in da gre za celovito obnovo objekta na ugaslih pečeh in ne obnovo gostinskega lokala. V notranjost se ne posega. Pri tem pojasni še, da je najemnik odpovedal pogodbo s 1. novembrom, ter da se išče novi najemnik tega dela objekta, ki je namenjen gostinski dejavnosti. Svetnica Hedvika Gorenšek je podala naslednje vprašanje. Vpraša glede nevarnega ovinka na cesti proti Lešam, pove, da je bil pred mesecem dni tam plaz, ki je delno saniran, da je tam zaščitna ograja in še vedno polomljena in je cestišče zaradi tega ovirano. Glede na to, da je to drugi najbolj nevaren ovinek proti Lešam, pove, da se uporabniki te ceste bojijo, da to ne bi bilo sanirano pred zmrzaljo. Poudari, da je tam zdaj enosmerna cesta, ta ovinek in poleg tega ni zaščitne ograje, prosi, da se to uredi pred zimo. Župan na seji odgovori, da je bilo naročilo že davno dano, da so intervenirali in da upa, da bo to v najkrajšem možnem času urejeno. Občinski svetnik Rafael Škufca poda naslednje vprašanje. Pove, da ima pobudo, na katero se je že sam skliceval v stranki Lista za ljudi in sicer prosi pristojne službe v občini, da čim prej naredijo neke predloge ali mnenja, kako bi šli v projekt Mesto prijazno invalidom.
Povedal je to projekt, ki se dela v okviru Evropske unije, podaril, da je premalo samopobude, ter da je sam o tem premalo informiran, da ima o tem premalo znanja in da so zato strokovne službe, ki bi poskrbele za to, da se v ta projekt Mesto prijazno invalidom čim prej gre. Prosi, da se začne oziroma se vsaj na neki glede tega točke premakne naprej. Omeni, da je občina Ravne že glede tega nekaj poskusila, prav tako je v občini Prevalje imela gospa Jukić zadnje 4 leta neke ideje. A meni, da bi bilo temu treba narediti, opraviti delo. Zaključi, da je v Evropi za take zadeve dosti sredstev, ki bi se lahko črpala. Župan na seji odgovori, da se ukrepa v dogovorih z društvi invalidov, a poudari, da z razliko od nekaterih ostalih občin se občina Prevalja ni prijavila in pridobila certifikat, ki bi ga lahko zelo hitro dobila glede na ukrepe, ki so bili že izvedeni. Certifikata formalno ni, saj je teh certifikatov cel kup, občina prijazna temu in temu, se pa vsebinsko na tem vsekakor dela. Bernard Pačnik doda, da je preskočil vrstni red, a da bo kratek. K temu pripomni, da ni ravno tako, kot je rekel župan. Resnica je, da se je na Prevaljah v tej smeri izredno veliko naredilo, ni pa se šlo čisto do konca. Pove, da je imel pred kratkim obisk sicer gospoda iz spodnjega kraja, ki je na vozičku, podari, da te na vozičku lahko vira že centimetrski rob in da je teh robov na Prevaljah precej. Prav tako pri dostopih do trgovin in lokalov, kar poudari je tudi krivda samih lastnikov in ne samo občine. Pove, da bi bilo pametno, da se gre do konca in se pridobi štempelj, saj stroški glede tega ne bi bili veliki. Župan na seji odgovori, da ta isti gospod invalid občini pomaga in svetuje, daje predloge in da se v vseh stvarih obrača na njega. Pove, da se vseh predlogov še ni realiziralo, da veliko se jih je pa in da se jih bo še v prihodnje. Občinski svetnik Bogdan Pupavac je podal naslednje vprašanje oziroma pobudo. Pove, da edino, kar ga moti, je odsek, kjer se zavije proti Ležam. Kjer je vdolbina v cesti, podari, da ve, da je to glavna cesta, ki je v upravljanju države, a se želi, da bi se obvestilo, kdaj se bo to popravilo in kaj je sploh vzrok tega. Hedvika Gorenšek pripomni, da je bila ta pobuda dana že nekaj časa nazaj. Odgovor, pristopiti bo potrebno k celoviti obnovi. Javno komunalno podjetje Logo je bilo naročeno, da pregleda, ali gre za posedanje kanalizacijskega sistema. Občinska svetnica Margareta Jukić je podala naslednje vprašanje oziroma pobudo. Pojasni, da je občina začela s projektom Občina prijaznim invalidom in da so s podpredsednico društva Mežiške doline in gospodom Strmškom popisali vse, kar je in bo potrebno narediti. A poudari, da občina kadrovska ni bila sposobna te stvari speljati še na formalni ravni. Pove, da se je šlo v postopno reševanje problemov in da je 70% ovir, ki so jih invalidi zabeležili, odpravljenih, a da je ostalo še veliko dela. Pove, da se je ob vsem tem uvedel brezplačni lokalni avtobus za starejše in invalide od 8. do 13. ure in sicer za lokalni promet. Omeni tudi, da se bo občina prijavila takoj, ko bodo razpisi, saj se je preko javnih del možno prijaviti in zaposliti nekoga, ki je zaposlen samo na projektu Občina prijaznim starejšim, invalidom, mladim in tudi čebelam. Pove, da se v tej smeri razmišlja, da pa se dejansko kadrovsko birokratskih zadev ni uspelo narediti, ker je tega ogromno. Pojasni, da so na Ravnah te stvari uspeli izpeljati, ker eden dela samo na tem, na Prevaljah pa je stvar šla drugo pot. Določene stvari so se že pripeljale do neke stopnje, da se vidi, da se skuša ljudem invalidom pomagati in tudi se pomaga.
Omeni, da je pa zdaj problem pri lokalnih avtobusnih prevoznikih, kako naj invalidi sploh stopajo v javna vozila, slušna zanka v družbenem domu ter niz drugih stvari, ki bi jih morali narediti, a se bo verjetno nekje moralo ustaviti glede financ. Zaključi, da ne, da so samo prijazni, ampak želijo dejansko ljudem pomagati. Rafael Škuca odgovori, da je gospa Jukić verjetno narobe razumela, ter da ve, da sta tako ona kot občina že veliko naredili v tej smeri, ter da je dal samo pobudo, da se te stvari speljejo do konca. Predlaga, da se gre v tem mandatu s temi zadevami do konca, čeprav se zaveda, da to ni enostavno, da je birokracija, potrebna velika birokracija, finančne zadeve, a je mnenja, da se v 4 letih te zadeve lahko speljajo do konca. Bernard Pačnik umest pripomni, naj se zadeve naredijo 100% in ne 70. Svetnik Štefan Peršak je podal naslednje vprašanje. Povedaj, pogleda odbora in komisije ter pripomni, da se mu zdi, da niso sestavljeni po najbolj strokovni ravni. Upa, da to ne bo preveč vplivalo na delo komisij in odborov, ter da se bodo znašli, če v kakšnem odboru ali komisiji ne bo najboljšega znanja. Nadalje vpraša, kdaj se bo na suhem vrhu zaključila dokončna sanacija plazov. Pove, da je del ceste rešen samo toliko, da se lahko z avtomobilom pride preko, je pa potrebno še nadaljne delo pri sanaciji. Glede varnosti v cestnem prometu pove, da je na območju krajevne skupnosti Šentanev kar nekaj nevarnih odsekov, makadamskih cest, po katerih se po zimi vozijo tudi učenci. Pojasni, da so na odbor oziroma komisijo že večkrat naslovili pobudo za namestitev zaščitnih ograj ter pripomni, da bodo to v okviru krajevne skupnosti še enkrat naredili in pisno podali predlog za namestitev zaščitnih ograj na določenih mestih ter jih tudi vpisali. Župan glede plazov na seji odgovori, da se zdaj v občini sanirajo plazovi na 3 lokacijah. Ena lokacija je kot, kjer naj bi se dela po navodili geologa že končala, a se je v zadnjih 2 dneh zgodila po njegovi oceni še za 4 do 5 krat večja škoda na tem odseku. Poveda je naslednji dan sestanek z geologom, kjer se bo videlo, kako se bo ta stvar reševala. Nadaljuje, da se trenutno sanira tudi cesta proti Novim Bajtam, oziroma, da se tam sanira plaz na Lešah, sanira se tudi plaz proti Zagradu, proti Strojni oziroma Suhemu vrhu. Ta plaz je prijavljen, je v planu in z ministrstvo se bo se zelo dobro dela, tako da meni, da se bodo neke stvari sanirale še pred zimo. Pove, da je teh plazov ogromno tudi na privatnih zemljiščih, da pa se vsi ne bodo uspeli sanirati. Zdaj se sanirajo plazovi, ki vplivajo na prometnice, na ceste, ki so prioriteta in na ta način je bilo v jesenskem času predobljenih kar nekaj nepovratnih sredstev in sicer okrog 100 tisoč evrov. Občinski svetnik Ivan Backovič je podal naslednje vprašanje. Pove, da je njegova pobuda mišljena na delo v odborih in komisijah ter upa, da se bo delalo res konstruktivno. Obenem se zahvali vsem njihovim volivcem za zaupanje ter apelira na komisijo za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja, da v prihodnje dejansko ne bo prišlo do kakšnih osebnih interesov, saj meni, da bo tu konstruktivno delo res širše. Praša še, kdaj bodo na Produ sanirane tudi ostale ceste. Župan se je odgovori, da je na Produ druga faza predvidena 2. leto, pove, da se delajo že popisi ter posamezni odseki, pripomni, da lahko kar pove, da se, kar se tiče teh manjših odsekov ulic, prisoje na Produ ter spodnji kraj, se naslednje leto nadaljuje z delom ceste na prisojah, spodnji kraj prva ulica. Na Produ, ter da je potrebno zaključiti, kar se je še začelo. Omeni, da bo v kratkem seja odbora za komunalne zadeve in varstvo okolja, ter da bo potrebno določiti prioritete posameznih odsekov.
Glede proračuna, ki se pripravlja, pove, da ga ne bo enostavno pripraviti, saj se povprečnine bistveno zmanjšujejo. V celoti se ukinja 21. člen zakona o financiranju občin, v enem od členov pa se investicijska sredstva razpolavljajo na polovico, kar pomeni, da bo v naslednjem letu na voljo bistveno manj sredstev. Pove, da se bo skušalo ta proračun avtomatizirati, ter da se bo potem videlo, česa se bodo lotili in kaj je prioriteta. Omeni še, da bi radi v prihodnjem letu asfaltirali tudi vse nekaj cest, ki gredo po dvoriščih, da bodo odbor za gospodarske zadeve in ostali odbori pripravili proračun in zasnovali okvirje za naslednje leto. Občinska svetnica Karla Oder poda naslednjo pobudo. Pove, da prihaja iz kulturnega področja in da bi glede na to, da se bo čez 6 let praznovala 400-letnica železarstva, v Mežiški dolini predlaga, da bi se tudi programi občine Prevalje na tem področju v tem mandatnem obdobju nekako tako pripravljali, da bi lahko skupaj v sodelovanju z ostalimi občinami leta 2020 dosegli vrhunec v promociji železarske tradicije. Poudari, da so Prevalje ena izmed vodilnih občin po pomenu železarne Prevalje v 19. stoletju. Spoštovane svetnice, spoštovani svetniki, predlagam, da začnemo z današnjo 3. redno sejo občinskega sveta. Sklepčni smo, vsi smo prisotni. Pred vami je dnevni red. Pred razpravo o dnevnem redu bi jaz samo kratko za začetek eno moje osebno opravičilo v imenu volilnega odbora in volilne komisije gospodu Berniju Pačniku za napake, nerodnosti, ki so bile tekom volitev narejene, se iskreno opravičujem in svoje želim, da se take napake bodoče ne bi pojavljale, glede na to, da sodelujejo tudi člani občinske uprave v volilnih odborih oziroma volilnih komisijah. Zato čutim to dolžnost in se iskreno upravičujem in želim seveda, da bi korektno sodelovali, volitve so že davno mimo in da bi stvari normalno tekle in bomo gledali v bodoče, da do takih neumnosti pa nerodnosti ne bo več prihajalo. Smo pred... Opravičilo sprejeto, pa hvala. Pa ne pa samo pačni benar, ostala lista je bila to zdravo. Ja. Predvsem direktno tebi pa tudi listi za ljudi, ja. To smislo je. Hvala lepa, gremo naprej po dnevnem redu. Smo pri potrditvi dnevnega reda. Pod točko 9 smo dali točko H in sicer prenos pravno premoženske stvari, eno dodatno zadevo, prenos na šolo nekaterih stvari, drugače pa dajem dnevni red v razpravo. Želi kdo razpravljati o dnevnem redu? Če ne želi, potem dajem dnevni red na glasovanje. Kdo je za sprejem dnevnega reda? Vsi za. Hvala lepa. Smo pri točki 3. Pregled in potrditev zapisnika druge redne seje. Nismo dobili nobenega pisnega predloga popravka, zato dajem zapisnik druge redne seje v razpravo. Želi kdo razpravljati v zapisniku? Če ni, potem dajem na glasovanje potrditev zapisnika druge redne seje. Kdo je za potrditev zapisnika druge redne seje? Vsi za. Hvala. Smo pri točki 4, predlog proračuna občine Prevalje za leto 2015. V skladu z drugim odstavkom 89. člena poslovnika občinskega sveta smo pripravili predlog proračuna, ki ga imate. Način dela, vsaj za tiste, ki ste na novo, je tak, da mi formalno danes ugotavljamo in potrdimo, ali je formalno proračun pripravljen za javno razpravo. Danes ne ugotavljamo same vsebine, posamezne točke, ampak ugotovimo, ali je v skladu z poslovnikom in v skladu z odlokom proračun pripravljen za javno razpravo. Na podlagi te ugotovitve
Potem teče javna razprava, predlog je sledeč in sicer javna razprava do 9. januarja je predvidena javna razprava in občani imajo možnost, proračun je dostopen tudi na spletni strani občine Prevalje, dostopen je tudi v pisni obliki kadarkoli v občinski upravi v tajništvu. Občani imajo možnost vlaganja pripomb in predlogov na predlog proračuna do petka 9. 1. Ali preko elektronske pošte na naslov občine Prevalje, ali preko faksa, ali pisno, ali tudi ustno. Poleg navedenja imajo občani do izteka roke možnost vložitve pripomb oziroma predlogov v knjigo pripomb in predlogov k predlogu proračuna na sedežu občine, kjer je pač ta predlog proračuna dostopen. V času javne razprave obravnavajo predlog proračunska delovna telesa odbori, potem sveti ožji delo občine ter zainteresirana javnost. Pripombe in predlogi proračuna se pošljajo predlagatelju, to je županu. Predsedniki delovnih teles občinskega sveta lahko v času javne razprave seveda zahtevajo, da smo prisotni pri razlagi proračuna. Predvidena dinamika, kot sem že rekel, je ta, da je do 9. 1. Javna razprava, potem so od drugega, med tem so od 2. 1. Do 9. 1. Javne razprave, mislim, seje odborov, potem od 12. 1. Do 16. 1. Dopolnitev predloga proračuna 2015, potem do 22. 1. Se pripravi gradivo za občinski svet, od 22. do 26. 1. Je možnost vlagati amandmaje in 29. 1. Bi naj bila proračunska seja. To pomeni, da do 26. 1. To pomeni, da imamo približno dober mesec pa tedni časa za to, da pripravimo predloge za spremembo proračuna oziroma predloge za izboljšanje proračuna, proračunskih postavk. Tako dajem v razpravo to točko, torej razpravljamo o predlogu formalnem. Prosim. A, izvoli, obrazložitev še, ja se upravičujem. Občina Prevalje je v skladu z veljavno zakonodajo in priporočili Ministrstva za finance pripravila predlog proračuna za leto 2015. Vsem posrednim in neposrednim proračunskim uporabnikom smo v mesecu oktobru poslali navodila za pripravo finančnih planov za leto 2015. Povprečnina za leto 2015 je v višini 525 evrov določena v zakonu o izvrševanju proračuna za leto 2014 in 2015. Povprečnina za leto 2014 je bila 536 evrov. Trenutno je predlog ukrepov za leto 2015 tudi zmanjšanje povprečnine na 494. To bi za nas pomenilo cirka 8% znižanje prihodkov iz naslova dohodnine, zneskovno pa to pomeni okrog 288 tisoč. Predlog proračuna za leto 2015 je sestavljen iz splošnega in posebnega dela, kjer imate tri stolpce v gradivo. Z oznako ZR 2013 je zaključni račun za leto 2013. Po drugem stolpcu OP 12 2014 je ocenjena realizacija za leto 2014. In tretji stolpec z oznako PP 2015 je predlog proračuna za leto 2015. Poleg splošnega in posebnega dela je še del proračuna načrt razvojnih programov za leto 2015 do 2018, obrazložitev predloga proračuna za leto 2015, kadrovski načrt za leto 2015 in 2016 in načrt prodaje in načrt nakupu občinskega premoženja. V predlogu proračuna smo sredstva za društva ostala na enaki ravni kot leto prej. Po drugem stolpcu pri ocenjeni realizaciji za leto 2014 so zajeta tudi sredstva oziroma obveznosti prenesene iz leta 2013, tako da indeks ni 100. Prihodki so planirani v višini 7.675.000 in odhodki v višini 7.490.000.
Proračunski presežek je 185.135, ki se zmanjša s povečanjem kapitalskega deleža v bilanci B za javno podjetje v višini 51.031 in se zmanjša še za odplačilo obrokov za kredit v višini 228.999 evrov. Primanjkljaj v višini 94.895 evrov se pokrije z ostankom sredstev iz leta 2014. Hvala lepa. Samo še mogoče nekaj besed k obrazložitvi. Posebej opozarjam na to, ko gledate procent glede na prejšnjo leto 14-15, da ker v leto 13 nismo poplačali vseh obveznosti do društev. Smo v letu 2014 zagotovili sredstva, zato je indeks, glede na leto 13 in 14, razlika v indeksu. Pazite, da ne v tem misli tam, kjer je recimo indeks 14-15, 85% ne pomeni, da se 15% zmanjšuje društvom ali komarkoli zaenkrat, če ne, ampak glede na to, da je bilo v lanskem letu nadomeščeno tisto, kar, oziroma v letošnjem letu nadomeščeno tisto, kar lani ni bilo izplačeno. To zelo pozorno, pogledajte, pri društvih, pri programih nekaterih, da ni tega znižanja, ne, so zneski na nivoju tistih osnovnih zneskov. Drugo je pa še ta zadeva in sicer zahteve oziroma predlogi po znižanju posameznih postavov, znižanju poprečnine na 494 evrov po občanu, kar je pa še bistveno nižje in še določeni predlogi so hkrati ukinjajo in 21. in 23. člen za investicije, tako da zadeva še ni popolnoma jasna in se bo videlo zdaj v januarju, kako bo. Če bomo med tem že kaj jasno, če ne bomo pa seveda morali z rebalansom stvari urediti tako, da bo zadeva tekla. Hrati smo dobili tudi včeraj en dopis Ministrstva za finance in Ministrstva okolje v zvezi z nadomestilom za uporabo stavbnih zemljišč, kjer jasno dajejo navodila, da se more nadomestilo za uporabo stavbnih zemljišč obračunavati na podlagi podatkov GURS-a in ne na podlagi nekih podatkov in da je treba novelirati komplet celotno zadevo. Hrati pa mi smo že rekli, da bomo nekatere popravke sami delali in v tem smislu je treba začeti s pripravo teh sprememb v primerjavi z tem nepremičninskim zakonom. Toliko se bi pa dal v razpravo ta predlog. Kdo želi razpravljati, prosim? Če ne želi, potem dajem ta predlog, ki smo ga dali in ta terminski plan, če ne bo kaj vmes prišlo, bo terminski plan, tako kot smo predvidevali, to pomeni 29. januarja proračunsko sejo, ker pa proračun sprejemamo v januarju, moramo sprejeti sklep o začasnem financiranju za prve tri mesece za financiranje proračuna. Torej dajem ta predlog sklepa. Občinski svet občine Prevalje sprejme sklep, da se v predlogu proračuna občine Prevalje za leto 15 opravi javna razprava. Kdo je za ta sklep? Si za. Hvala. Sprejmemo kar zdaj sklep v začasno. Ni treba, samo obvestim, to pomeni, podpisal bom sklep o začasnem financiranju v tem obdobju, zato da bo proračun lahko normalno tekel v času, dokler proračuna ne sprejmemo. Lahko prosim, da. Izvoli. Jaz predlagam, da to objavo dokumenta, ki mu rečemo pač tak predlog proračuna, pospremi z eno tako obrazložitvijo, približno, ko si jo tu povedal, opozoriš tudi na tiste razlike, ki jih ne smejo primerjati, ko gre za društva, pa na to splošno državno problematiko pri pripravi samega proračuna, a ne, da bojo tisti, ki bojo pač to bolj gledali pa razmišljali o tem, lažje razumeli, zakaj je to, tako kot smo danes mi tudi dobili tu podatek v okviru tvojega pojasnila, da še pisno
Ja. Se v vodoma obrneš na vse, ki bojo to pogledali. Hvala, bomo dopolnili to obrazložitev in hkrati vas seveda obveščam, da sprejemam sklep o začasnem financiranju občin Predvarje v obdobju januar-marc do sprejetja proračuna za 3 mesece. Hvala. Smo pri naslednji točki in sicer točki 5. Pozdravljam direktorico Doma starostnega, gospo Stanko Vauh. Soglasje k ceni storitve pomoči na domu in seznanitev za izvedbo prenosa dejavnosti. Prosim za kratko obrazložitev. Devetnajstega šestega je občinski svet občine Prevalje izdal soglasje, da se izvajanje socialno-varstvene storitve pomoč na domu kot socialna oskrba na domu prenese iz Centra za socialno delo Ravne na Koroškem na dom starejših na Fari. No in zdaj smo že toliko daleč, da bo s prvim tudi prišlo do realizacije. Prevzeli bomo 3 zaposlene delavke in pa seveda izvajanje storitve. Svet zavoda doma starejših je na svoji seji 14.11. sprejel tudi ceno po kalkulativnih elementih v skladu z pravilnikom o metodologiji za oblikovanje cen socialno-varstvenih storitev. In cena znaša enako, kot je bila visoka v letu 12, 13 in 14, to se pravi 14,94 evra. Občina ima pristojnost določiti sama morebitno višino subvencionirana nad 50-procentnim obveznim deležem. In o tem so tudi razpravljali odbori in o tem bo se tudi razpravljali danes tu. Mi kot zavod smo pripravili 3 primere višine subvencije, kaj pomeni to za uporabnika, kaj pomeni to za občino. Predloge vam podali in odločitev je vaša. Hvala lepa, predsednica odbora za družbene dejavnosti. Izvoli. Odbor za družbene dejavnosti je dal soglasje k ceni storitev pomoč na domu in se seznanil z izvedbo prenosa dejavnosti. Sprejeli pa smo naslednji sklep. Cena socialno-varstvene storitve pomoč na domu v letu 2015 znaša 14,94 evrov za opravljeno uro storitve na delavnik, 20,92 evrov ob nedeljah oziroma prostih dnevih in 22,41 evrov na praznik. Iz sredstev proračuna občine Prevalje se od 1.1.2015 dalje zagotavlja 63-procentna subvencija k ceni za socialno-varstvene storitve pomoč družini na domu, ki znaša 9,43 evrov za opravljeno uro storitve na delavnik, 13,18 evrov za opravljeno uro storitve ob nedeljah oziroma na dela prost dan in 14,12 evrov za opravljeno uro storitve na praznik. Cena storitve za uporabnike pa znaša 5,51 evrov za opravljeno uro storitve na delavnik, 7,74 evrov za opravljeno uro storitve ob nedeljah oziroma na dela prost dan in 8,29 evrov za opravljeno uro storitve na praznik. Tako smo glasovali 6 glasovi za. Pa sprejeli ste tudi sklep, da ste se seznanili z izvedbo prenosa dejavnosti na dom starejših na Fari. Hvala. Predsednik odbora za finance, izvoli. Odbor za proračun in finance je ta enak sklep obravnaval in ga potrdil, ter ga predlaga občinskemu svetu obravnavo. Hvala. Dajem v razpravo. Ta predlog je do razprave. Gospod Pupovac, izvoli. Hvala za besedo. Jaz bi samo vprašal, če jaz se dobro spomnim, v prejšnjem letu naj bi bila nekje ura 3,80 evra, zakaj je prišlo zdaj do spremembe 5,51, v čem je ta razlika. Skočil je gar čisto rejati. Kupi. Ne, lej, če bi poslušal, poveš, da je cena, osnovna cela ostane enaka, sofinancirane občine, ker je država znižala svoj del sofinancirane občine, ostane enaki višini, zato prije za posameznika cena višja. Bruto cena pa ostane ista.
bruto cena, vem, da ostane ista, ne. Mene je samo končna cena zanimala zaradi tega, ker vem, da je prišlo do povišanja cene. Drugo, kar pa je, vem, da so tisto ceno tudi, tak da na bo kdo mislil, da ne vem, so tudi z javnim deli neki pokrili, zato je ba cena manjša, pa vseeno me je zanimalo, a ne? Ja, v redu. Berni, izvoli. Ja, lep pozdrav vsem. Jaz smem reči, da je včera na odboru za družbene dejavnosti ta točka kar trajala skoraj eno uro. In smo menjali mnenje, dokler ne smo prešli do enega zaključka, kaj ta služba sploh je. Ima naziv socialni program. Mene to ne bilo moti, naziv socialni program. Edino, kar je socialnega, je to, da tist, kjer je invalid, 100% invalid, se bo tudi 100% pokriva stala zadeva. Vse, kar je pa ostalo, je pa daleč od sociale. To je čisto komercialna zadeva. Čisto komercialna zadeva, prav ste me razumeli. V prevalah je 9 uporabnikov, če se ne motim, predvidevam, da so pač bolj tisti, ko imajo denar, da se to lahko privošijo, nekje 250 na osebo. Jaz sem bil presenečen, ker sem bil pripričan, da imamo mi neki vpliv, da tisti, kjer je dejansko res socialni problem, da se ne more sam skuhati, da nima svojico, pa da bi tizmo subvencijo dali. Zdaj pa danes dajemo subvencijo mogoče nekaterem, ko ima jurja pa pol penzije. 42 jurje bomo dali iz občine s proračuna. Mislim, težko je včasih vedeti, kaj je prav, kaj ni pravno. In prej v preteklosti smo pač stalno samo, bi rekel, šparali te uporabnike, pa smo mi vsako podražitev prevzeli na našo. Včera smo pa prvič rekli, da tudi mi nismo žakli brez poda. No. Je pa resnica, dajmo nekje razmisliti, kakve so variante, da bi to lahko dejansko se imenoval socialni program. Po takih zakonih, ko je zdaj, so mi rekli včera, da dejansko mi te razlike ne moramo delati. In jaz v takem, ko je zdaj, mislim, da spodimo občine več kaj s tem. Razen invalid. Oziroma, ne da neko drugi program, neki drugi, ko bo res socialno usmerjen, ne pa komercialno. No, to je moja mnenja. No. Hvala, da ste na poslušnju. Hvala. Izvoli. Danko. No, zdaj, če bi nadaljeval tam, kjer je gospod Berni končal, bi nekatere storine prej bolj natančno samo povedal. Uporabnik je do zdaj plačeval 3,53 na uro. Zdaj je predlog vso razliko do iste cene, 14 pa nekaj, 14,94 je plačeval občina. To je zdaj pol en razlog, da smo rekli, da je to socialni program, ker uporabnik ne plačuje polno, tako tudi recimo vrtico, do 80% gre, šres pa nobeden, ostalo so pa tudi tisti umestni programi. Ampak to, kar je zdaj gospod Berni razpravljal, je res in med njimi so lahko tudi še tako bogati in imajo tudi to subvencijo. Se pravi, da to kaže po potrebi, da naredimo aktivnosti v naslednjih 3 mesecih in spremenimo pravila igre na tem področju, a ne? Ko bojo pravila igre spremenjena, bomo lahko tudi drugače odločali. Pa saj ne, če moramo mi na občinskem nivoju neke obveznosti sprejemati, imamo pravico tudi pravila igre določevati. Ne pa zdaj tek pavšalno, ker je pa zdaj to problem za občino, bomo pa vsem rezali, a ne. Tudi tistim, ki jim pa veliko pomeni, jaz zdaj pa manj v imenu tistih upokojencev, ki imajo pod 500 evrov govoriti, ali pa še manj, a ne. Tistim pa 2 evra na uro iz zdajšnjih 3,53 na 5 pomeni ogromno. A ne, sej, seveda zmenje problem, kako biti pravičen. Se pravi, bodimo pravični tak, zaenkrat pustimo stvar, kot je bila v letošnjem letu, v 3 mesecih se zadajmo za nalogo, da spremenimo pravila igre na nek sistem lestvic, kjer bomo določili, da bo ta polna cena, ki pa še zmenje bo polna, ampak tak registrirana recimo nekje, morda pa komu, ki je še bolj socialno ogrožen, kot pa je zdaj dobi 3,53, da bo še morda manj dal, 2 ali pa tak. Se pravi, 2 sklepa predlagam. Eden je ta, da se pristopi k spremembam,
pravilnika. Ne more nekdo samo govoriti, da bo zmen, pa ni država, a je Obama tisti, ki je to določil. Spodna meja je sam določena, 50%. To pa je država, to pa ne gre na... Pa ne, ne, pa ne. 60% je minimum, mislim, nad 60%. Ja. Samo malo. Vete, da mi ne moramo reči, da ta mali bo plačil... 3,53, oni pa bo 5,51. A lahko bomo to rekli? Ne. Ne, moramo vsi enako morje dobiti. Pa, ne mor, pa moramo narediti spremembo, te pa moramo dati predloge v državni zbor, da naredijo spremembo. Ja, pa gremo v tiste spremembe, no pa ne pustiti neki tak, prna se kar enostavno nič ne da. Pa nismo samo hlapci, ko bomo poslušali druga pravila. Zahtevamo spremembo, zdaj pa zahtevam, da se za tiste socialno ogrožene cena ne spremeni in bom glasoval proti spremembi sistema, po kateri bojo dodatno plačevali 2 evra. Tisti, ki to ne morejo. In v Ravnah noben ne bo plačeval več. V Ravnah bo imeli enako cene, kot so imeli. V isti dolini bojo vsi imeli enake cene, edino v Prevaljah jih bomo znižali, ker imamo morda nekoga, ko po krivici nekaj dobiva. Dajmo mu še 3 mesece, pa pa spremenimo pravila igre. No. Dajmo pobudo podnojno tudi na ministrstvo za zdravstvo, vse so pa dola tudi do, ali, za socialo, vse so pa dola tudi Slovenci. Bojo pa je zastopli, če jim nekaj napišemo. Ne moramo se pa tako iti socijale. Se strinjam z Bernijo, da to ni sociala. Ne moramo pa zdaj zaradi tega vse prizadeti. Hvala. Izvoli. Mislim, da bi tako zdaj oba dva predvornika vse pobrala. Jaz sem začela en uro blizu tem, ko se pogovarjam na odboru za družbene dejavnosti. Kar sem jaz začel temu, blizu to, ker je kot fajn odboru. Ne moramo vse v žak pometi. Ker na koncu ne bomo spršli, da bi predsedele socijalno, da komercijalno, a ne? In ne more biti, recimo, oseba, ko ima, recimo, 1000 evrov penzije v isti koš, pa ena gospa, ko ima tam 340 evrov, ali pa socijalno podporo. Jaz se zavedam, da imajo svoje in so prioritirani v tem, ne? Ampak drugače pa tudi vsakem, moramo imeti, to bomo res, da je prvo fajmo trinjati, ali bomo pravilni spremenili, a nekaj moramo narediti, moramo to vse potencijalno narediti, pa ni čudno, da imamo 9 uporabnikov samo prejela. Če bi bilo verjetno, to malo drugače bi bilo verjetno, bo 300 uporabnikov bo. Zdaj se pa so kolegi moji, ko so recimo vzeli starše iz tega programa, za tega, ker so poštudirali, da je 250 evrov si kupijo hrano za cel mesec, za družino, ne? Pa če malo več dela za tega. To se jaz kupil v gospodu Femini, to so take tudi sklepe bi podpremo, sigurno. Hvala. Hvala, Hedvika, izvoli. Sem to še dodala, ne, da mi, ko smo včeraj eno uro o tem razpravljali, smo tudi rekli, da naš prvi naslednji korak je pa tale, da bomo te stvari uredili. Rekli smo pa tudi to, da s 1. januarjem mora jo začeti nekako zaračunavati in to je pa nujno in ta sklep smo morali mi oblikovati in smo se sedaj odločili tako, bomo pa vsekakor, to je naš pa prvi korak naprej, smo bili si pa vsi edini, a ne, da ta pravilnik gre v spremembo, kolikor je to možno, to pa se najbolj tudi strokovne službe, ki bodo dale pobudo za spremembo tega pravilnika. Mi moramo dati sklep, da ga... Hvala lepa. Hvala lepa. Jaz bom samo malo. Ta dva sklepa spremembo in tretji sklep, da damo pobudo za spremembo pravilnikov oziroma zakonov, ki so vezani na ta plačila. Ja, izvolim. Če dovolite, samo en stavek bi še povedal, ko sem ga prej pozabil. Mi imamo zdaj pa 6 škarje, pa pletno, da lahko rečemo za ceno. Zakon zaenkrat je na njihovi strani, ceno pa mi oblikujemo. In če mi kdo reče, da je nedeljska ura za neko pomožno delo, da nem koga užava, 20 evrov, tako postavko ima slimenček, sta malo bolj ležera, prostite, no. Drugač pa vse vemo gostinstvo, kuhar je bruto ura, je tam 5-6 evrov, no. Pa tudi v nedeljo delajo pa v praznike, no. Teda ne vem, kdo se še pokriva s 22 evrov, pa naprej naslednje. To se vata sem povedal, če je. Hvala. Hvala lepa. Jaz bi počasi s to razpravo zaključil, mogoče še kak komentar. Izvoli. Ja. Lepo pozdravljeni. Center za socialno delo je izvajal...
1991 in do leta 2002 je bo merilo pravilnik, ki so ga oblikovale občine. Občine so same izdelale pravilnik cenitev te storitve in v tistih časih je bo v Mežiški dolini 100 uporabnikov. Ko pa je država izdelala svoja pravila za cene, se je število uporabnikov razpolovilo. Res je, to, kar vi ugotavljate, drži. Na nek način zadeva ni pravična, ampak taka je. Občine same te pravila igre tule ne morejo spreminjati, lahko pa in tudi prav je, da to sporočite na državno ravan, da se tale zakonodaja v tem delu spremeni. Tu ne gre za socialni program, ampak gre za socialno varstveno storitev, podobno kot je tudi institucionalno varstvo. Na področju socialnega varstva so samo dve storitvi plačljivi in to je pomoč na domu in pa zavodsko varstvo oziroma domsko varstvo. Teda mislim, da je prav, da apelirate na spremembo, čeprav je pa res, da se že dolgo časa pripravlja zakon o dolgotrajni oskrbi in negi, s katerim bi ne bo pa urejeno preko zavarovanj plačilo te storitve, da potem občine več ne bi na tak način doplačevale, kot pa sedaj. Pravijo, da bo leta 2018 ta zakon sprejet, Evropa zelo pritiska, ker v svetu imajo drugače stvari urejene. Do takrat pa je na ta način in res je zelo pomembno, koliko je višina, kakšna je višina cene, glede na to se ljudje za storitev odločijo ali pa tudi ne. Uporabnikov res nimate velik, tako da seveda je interes, da bi bila cena nižja. Je pa tudi res, da imajo tisti ljudje, ki imajo nižje dohodke, lahko še vedno zaprosijo tudi za dodatno oprostitev in so tudi oproščeni podobno kot pa pri institucionalnem varstvu. Teda ljudje z nizkimi dohodki so lahko še dodatno oproščeni, ne grejo samo invalidi v to skupino. Večina ljudi pa seveda pride v tisti razred, da more doplačovati polno ceno, ki pa jo res vi določate. V lanskem letu smo mi še imeli to kvoto invalidov in je bo to tist, kar je bila subvencija države. V letošnjem letu pa seveda kvote invalidov več ni in zato je cena 2 evra višja in je edina subvencija, ki je res na strani lokalne skupnosti. Hvala lepa. Dajem predloge treh sklepov na glasovanje. Prvi in drugi sklep, ki sta zapisana, in tretji sklep, da naredimo apel na spremembo te zakonodaje čim prejšnji, ne čakati do leta 2018, ampak čim prejšnjo spremembo pravilnika oziroma zakona na tem področju. Dajem na glasovanje obrazložitev, izvoli. Da bom ponovil, če sem prav razumel, predlog sklepa je, da se po domače za uporabnika zviša cena iz 3,53 na 5,51. Poleg tega pa gre pol. Jaz sem predlagal, da do nadaljnjega ostane cena po varianti 3,53 in bom iz tega razloga, ker zastopam skupino socialno bolj ogroženih občanov, seveda zagovarjal in glasoval proti takemu predlogu sklepa. Hvala. Dajem na glasovanje, kdo je za sprejem predloga vseh treh sklepov, kdo je za? 1, 2, 3, 4, 5. Še enkrat, kdo je za sprejem teh sklepov? 1, 2, 3, 4, 5, 6 za. Kdo proti? Smo proti. 2, 4, 6, 8, 9. Smo proti. Jaz sem zdržan. Ja, v redu. V redu, sklep ni sprejet. Sklepi niso sprejeti. Gremo naprej. Na točko. Gospod župan, jaz bi sem vprašal, kaj ste sprejeli zdaj? Kjer sklep? Smo sprejeli tega predloga. Ponovno bomo razpravljali na drugi seji o tem predlogu. Ja, s tem je potem s prvim prekinjeno delovanje pomoči na domu v občini Prevalje. Če ne bomo dobili potrditve, ker ne moramo delati. Ne, vi mrte. Predlog je dal, pa imamo prej dober predlog. 3 mesece. Ja, na glasovanje pa treba dati, ja. Jaz bi dal, to samo mi ga proračun od teh sredstev nimamo. Jaz bi dal tak predlog, ko ga je predal kolega moj, da se da 3 mesece ista cena,
Vi pa najte neko eno rešitev, recimo prej gospa je tudi povedala, da eni lahko dobijo tudi pomoč, da so bolj socialno ogroženi pa to, a ne. To je eno rešitev, iščite, no. Izvoli, Pečnik. Jaz imam pa en drug predlog, a ne. Zakonsko je predpisano, da pač je subvencija najmanj 50%. Da sprejmemo to za enkrat, za neko kratko obdobje. Da, glede, kdo pa prejema pač socialno sestavo teh prejemnikov, pa ugotovimo, da res vidimo na podlagi dejstev, a ne, a so resnično vsi, ne vem, oziroma večina potrebna te subvencije, ali 63 ali 73%, a ne. Zakono zadovoljimo 50% na tako je navedeno, tam kimate, sem ti, ali tako je navedeno gradivo, pa ste vi napačno gradivo dali. To je moj predlog. Po zakonu je 50% obveznost občine. Gospod Ristić, izvoli. Zdaj se nekaj ne zastopi. Cenzusi glede tega, kdo je ne, pravičen. Nobenih cenzusov. Žal ni. Žal ni nobenih cenzusov in tu je treba, in tu je treba res narediti. Ja še enkrat predlagam, da vsaj v tej smeri gremo tako, kot smo zdaj, kar smo subvencionirali tudi v lanskem letu in apeliram na to, da pol iščemo spremembe tega predloga, vsaj zato, da lahko funkcionira zadeva. Ne, pol je drugačen sklep. Pol je drugačen sklep. Tvoj sklep je drugačen od odbora za družbeno dejavnost in odbora za proračun in finance. Ja. Vem, samo to bi lahko pol na odborih povedli. In tudi predlog sofinanciranja z občinskega proračuna je v isti višini, kot je bil v letošnjem letu. Ja, predlog proračuna je v isti višini, kot v letu 14, tak je predlog sklepa. Proceduralno, jaz predlagam, da glede na to, da je sklepi, a ne, ki so bili posredovani v gradivu, niso bili izglasovani, drug sklep je predlagal gospod Fajmot, a ne, tretji sklep sem predlagal jaz. Zdaj, glasujemo po vrstnem redu o Fajmotovem sklepu, a ne, če je izglasovan, potem v tretjem mojem predlogu sklepa ne glasujemo, pa je zadeva rešena. Tretja točka variante doplačil občine Prevalje sprijeta. To pomeni polna cena 14,94, subvencija občine 11,41, uporabnik 3,53, v nadaljevanju pa tako si ti rekel, da se pristopi k spremembi pravilnika na tem področju enako. Na ta način ustane cena, kot je bila v zadnjem obdobju leta 2014, ker tudi zdaj smo mi že v tej višini, ne, smo v tej višini procentualno pokrivali, ker smo vstopili v sistem na mesto države. Ne pozabiti, da smo v letošnjem letu, v polletju, a ne, ko je država prenehala subvencionirati, prevzeli ves del v občinski proračun, in smo mi pustili, da je uporabnik plačeval 3,53, a ne. In v Ravnah, in v Mežici, in v Črni bodo tudi pustili, da bo 3,53 naprej ustavo. Mi bi zdaj podražili za uporabnika za dva. Lejte, sej cena tista, v kateri je Berni govoril, na koncu niti ne rabimo govoriti, tista se pa ne spreminja. Tista cena je pa v ekonomiji, reče, je lastna, stroškovna cena. Tam noter je seveda tudi cel kup vseh stroškov, ki so pač na enemu bruto delovnemu mestu, skup z vsemi pravicami, ki so jih sindikati priborili za te delavce, ki imajo pol spet recimo slabe plače. Tako da jaz, moj predlog sklepa je tak, a ne, se pravi v tretji točki, zdaj je bilo to v drugi varianti 63%, to je 76,37, v treh mesecih je pa treba z pravilnikom nekam prit, a ne, tako da vse tisti, ki presegajo vse tiste zadeve, a ne, ne bojo subvencionirani v breme proračuna, da bo, mi pa moramo na vsak način gledati, da ostanemo socialna občina, ne glede na probleme, ki bojo pri pripravi proračunov. No, ker seveda pri nas se nič ne da, ker nočemo.
Vse jaz določene stvari vem, kako se ne dajo. Zdravko, ne gre za to, da mi ne moremo teh sprememb narediti, te spremembe so na državi. To pomeni, ta tvoj predlog pomeni večja obremenitev proračuna. Za celo leto. Za celo leto. Za 7-8 tisoč evrov. Samo nekaj me zanima, zakaj niste pol na odborih, ko ste člani odborov predlagali, pa na odborih te predloge predlagali, ne pa na odborih ste podprli vse te predloge, zdaj v dveh dneh ste pa prišli s popolnoma novimi predlogi, to se mi hecno zdi, ampak dobro, le, vse to je vaša pravica. Dajem... Izvolj. Jaz bi tudi povedal. Halo, ja. Moti nas socialni program. Mi nismo pa zdaj potrebali nekaj otvorili, da to ni socialni program. To je za glavni faktor. Jaz osebno bi podprl predlog kolega Pečnika. Mi zakonu zadostimo, imamo cajt pritiskati, da se zakon spremeni. Svoda, trg bo pa tudi prikazal svoje. Če ne bo te ponudniki malo znižali cene, verjetno bo padlo število z 9 na 2. Teste, ko ima res že 2 evra penzije. Pa bo pač presiljali nekaj na rest. Teda jaz bi to podporil, apsolutno. Izvoli. Nikateri, a lahko samo malo. A lahko, Berni, samo malo. Izvoli, no. Ti imaš besedo. Jaz bom tako rekel, ko se je rekel, zato sem rekel repliko hočem, ker jaz na odboru za družbene dejavnosti in na financah nisem sodeloval. Jaz sem gledal gradivo in zato sem vprašal jasno in glasno, zakaj se je podražilo. Se pa strinjam z gospodom Fajmuto in bi tudi ta predlog podprl, da naj začasno ostane cena ista, kasneje naj se pa to uredi glede na socialni status, glede na socialni status. Še enkrat ponavljam. Izvoli. Jaz bi rada sem povedala, da mi ponudniki nismo. Mi smo po zakonu dolžni to izvajati, enako tudi Center za socialno delo. Občina pa ima vse pristojnosti in pravico, da razpiše koncesijo in si najde svojega izvajalca na podlagi potrdila o, kaj že imajo, ne vem, dovoljenja za delo, ki ga izda Ministrstvo za delo, lahko tisti koncesionar prične z delom, tudi da ima občina tudi drugo možnost še, a ne. Ne samo Center za socialno delo in nas kot zavod, ki smo dolžni to izvajati in to ni profitna dejavnost. Lahko pa, še enkrat pravim, razpišete koncesijo in res najdete svojega, ker sem zdaj slišala, da smo mi ponudniki. Nismo. Dobro. Cena je že zelo visoka. Ne? To je treba reči celo bruto cena. Izvoli. Ja, hvala za besedo, sem že večkrat dvignil roko, pa me niste videli. Sicer imam prav zakon tule pred sabo in bi ga mogoče prebral, da bo vsem jasno. V skladu s 43. členom zakona o socialnem varstvu prečiščeno besedilo je občina dolžna zagotavljati mrežo javne službe na pomoč na domu. Občina tako izbere izvajalca storitve na svojem ozemlju, občina da soglasje k ceni storitve. Z višino svoje subvencije lahko občina tudi vpliva na višino storitve, ki jo plača uporabnik. ZSV tudi določa, da se pomoč na domu financira iz proračuna občine in sicer najmanj v višini 50%. Občina je dolžna zagotavljati mrežo javne službe za pomoč na domu. Zato se strinjam z gospod, me pa moti, da ste včeraj ali prekčerajšnjem sprejeli to, zdaj pa sprememba drugačna. Zastopim. Moram pa tudi reči, da se zelo strinjam z vami glede tega, to pa sigurno, ne? Ampak glede na to, da ste na odboru to predabetirali, pa pol je sicer višja inštanca tu, ampak jaz mislim, glede na to, da ste že to verjetno dali pa skos, pa da so pol ta vprašanja, ko jih imamo drugi, res dobra, pa vseeno res v razpravo bi prav bilo, da se gre za to. Ne? Hvala. Dajem na glasovanje predlog gospoda Fajmuta, da se poveča delež iz proračuna za subvencioniranje te
cene. Kdo je za ta predlog? En, dva, tri, štiri. Predlog gospoda Fajmota je, da se poveča sofinanciranje občine iz 63 na 76%. Kdo je za? Ne. Ne. Cena, osnovna cena tako ali tako stane, ampak da se poveča sofinanciranje iz občinskega proračuna iz 62 na 76%. To je ta predlog, ki si ga ti dal. Ne moreš za tri mesece, ampak ga sprejemaš naprej. Ne moreš pliva na zakonodajo, ki je si videl zakon. To pomeni, dajem na glasovanje predlog, da se poveča subvencija iz občinskega proračuna iz 62 na 76%. Kdo je za ta predlog? Tri je za. Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, proti 12. Sklep ni sprejet. Dajem tretji predlog, ki ga je dal gospod Pečnik na glasovanje, da občina subvencionira 50% te cene iz proračuna. Kdo je za ta predlog? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Še enkrat, kdo je za ta predlog? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 za. 8 za, kdo je proti? 2 proti, 3, 4 proti, se kdo vzdržal? 3 je vzdržani. Sklep je sprejet. Hvala lepa. Smo pri naslednji točki, pri točki šina. Točki 6, seznanitev s povzetkom regijskega izvedbenega načrta na področju socialnega varstva za Koroško regijo, gospa Sonja Tiršek, direktorica, prosim za kratko obrazložitev. Center za socialno delo Slovenj Gradec je bil koordinator nas izvajalcev na področju socialnega varstva, to so bili predvsem nevladne organizacije, centri za socialno delo in pa predstavniki lokalnih skupnosti. Mi smo kot najbolj perečo socialno problematiko v našem lokalnem okolju ocenili, da gre za to reševanje problemov brezdomstva. Menimo, da tudi na področju duševnega zdravja bi rabili še več bivalnih enot za ljudi s težavami v duševnem zdravju. Pogrešamo tudi programe in storitve za starejše ljudi. Pomankanje je programov za nastanitev za mladostnike z vedenjskimi motnjami. Pogrešamo tudi svetovalni program za otroke, mladostnike in starše in pa seveda tudi pri nas je registrirana visoka stopnja brezposelnosti in potrebovali bi programe za aktivno zaposlovanje ranljivih skupin prebivalstva. Iz teh ugotovitev tudi izhajajo ocene potreb, torej potrebujemo zavetišče za brezdomce, ki bi pokrivalo celo regijo, ne zgolj zavetišče, ki ga imamo zdaj v Slovenj Gradcu, pa tja ne moremo nameščati prebivalcev drugih občin. Potrebujemo bivalne enote za odrasle osebe z motnjami v duševnem razvoju, zdaj vemo, da imamo zgolj eno stanovanjsko skupino tule na Prevaljah. Potrebujemo tudi dodatne enote za osebe z motnjami v duševnem razvoju in težavami v duševnem zdravju. Potrebovali bi tudi svetovalni center za otroke, mladostnike in starše, dodatne nastanitvene kapacitete za otroke z motnjami vedenja, medgeneracijski center je potreben in pa tudi varovana stanovanja. Na osnovi teh potreb pa so bili pa zavzeti tudi naslednji ukrepi, ker seveda za vse te potrebe, ki jih imamo, pa nimamo tudi izvajalcev, ki bi vse te programe načrtovali in jih tudi v naslednjem tem obdobju 2014 do 2016 tudi zagnali. Zato so bili sprejeti kot tisti, ki bojo v teh letih upam, da tudi realizirani naslednji ukrepi, ki imajo za sabo tudi izvajalce, torej vzpostavitev centra lahkega branja, ukrepi na regionalni ravni za izboljšanje razpoložljivosti, pestrosti ter zagotavljanje dostopnosti in dosegljivosti storitev in programov, bodo ti programi, ki jih pripravlja Center za usposabljanje delo in varstvo in so namenjeni osebam z motnjami v duševnem razvoju.
Center bo oblikoval bivalne enote za te osebe v krajih, kjer še te bivalne enote ne obstajajo. Regijski center oziroma enota za osebe s pridobljeno poškodbo možganov tudi podpiralo in pa prijavilo se bo na razpise ti programi za mlade z motnjami v duševnem razvoju in dodatnimi čustvenimi vedenskimi motnjami. Podprti naj bi bili programi za osebe z najtežjimi motnjami v duševnem razvoju in kombiniranimi motnjami, ki predstavljajo alternativo institucionalnim storitvam. Medgeneracijski center za Koroško se bo tudi ustanovil oziroma je že ustanovljen na Ravnah. Bivalne enote za mlade brez socialne mreže. Vzpostavljen naj bi bil gerontološki center v okviru doma starostnikov Slovengrade z dopolnjeno ponudbo storitev, pomoč na daljavo, mobilna strokovna pomoč, socialni servis, programi za osebe z demenco, palijativna oskrba, ustanovitev združenja prostovoljcev za Koroško v okviru tega in pa seveda to, ko sem že prej tudi omenila, vzpostavljen naj bi bilo regijsko zavetišče za brezdomce za Koroško. To je v bistvu nek tak okvir, iz katerega bodo ti izvajalci, če bo seveda to podprto tudi na državni ravni, se potem prijavljali na te razpise Evrope, Evropske unije, pa potrebujejo seveda tudi ta konsens regije, da so potrebni programi in da bojo potem sploh lahko konkurirali na teh razpisih Evrope, pa bodo skup kot celota v slovenskem prostoru. Hvala lepa. Odbor za družbene dejavnosti, prosim, predsednica. Odbor za družbene dejavnosti se je seznanil s tem povzetkom in sicer regijskega izvedbenega načrta na področju socialnega varstva 2014-2016 in ga predlaga občinskemu svetu tudi v seznanitev in bom rekla, da smo z gradivom bili zadovoljni in glede na to, da so to predvsem sredstva, ki se bodo črpala iz Evrope, to podpiramo. Hvala lepa, dajem v razpravo, želi kdo razpravljati, gospod Berni, izvoli. Jaz bi samo eno vprašanje dal, a v ta program spada tudi naša Altra? Lahko bi. Če lahko pričakuje, tudi kako finančno pomoč, ker tudi še kar nekje na robu rentabilnosti so, na, tek pred zaprti so že bile. Je pa socialni program. Bolj ena od tistih, ki sem sodelovala pri pripravi, na kak način bojo te stvari šle, jaz koliko razumem stvari, obstoječi programi ne bomo podprti. Podprte bodo nove stvari. Kolikor se mi prijavljamo na te evropske programe, Evropa daja sredstva za zagon posameznih projektov, za že uveljavljene projekte pa res sredstev več ne dobimo in to je žalost, zaradi česar pa tudi taki dobri programi več ne morejo funkcionirati. Vreda, izvoli. Jaz predlagam, da glede na to, da so nekatere zadeve tu, ko so zapisane takega značaja, da bi se lahko izvajale na nivoju Mežiške doline, pa še zmeraj v okviru regijskega programa, da sprejmemo sklep, da župan z ostalimi župani imenuje neko delovno telo za konkretizacijo nekaterih teh zadev. Ne. Sej bomo pa namesto Altre imeli nekaj drugega, pa bo imel sedež na območju Ravn, pa bomo tja vsi skup hodili, pa bojo podobno dejavnost imeli. Oziroma še bolj recimo se potrebujejo bivalnske enote. Tu so razmere katastrofalne. Zdaj ne vem, kaj, ko poznate recimo te razmere, jaz se zadnjih od leta 1999 praktično, ko imam tiste samske domove, tam če res s temi zadevami non-stop srečujem, gospa centra tudi ve, koga pokliče, kadar nimajo koga kam dati, ali mamico z otrokom, ali takega, ali drugačnega. Tam so bili že mnogi prevalčani, večina tudi zastojn za kak mesec, nekaterim je plačil stroške gospod Petrič, pa
pa podobne zadeve se dogajajo, prej da se jim najde nekaj. Ne? Nimamo recimo bivanskih enot. Vse so pol, je šel v dom starostniku tale, ko je te hodil pa kadil, pa je bil pri nas recimo na obisku 6 mesecev za stojn. Pa oni mafija, ne, pol od nas naprej v nek dom in tak naprej. Skratka, no, sej, če je zdaj to najbolj pomembno. Poznamo ga, jaz hočem to reči, da ne, dajmo nekaj konkretnega narediti v smislu teh programov socialnih, a ne. In jaz vem in imam že nagovorjene variante, da bi tudi lahko te zadeve potekale v okviru stanovanskega gospodarstva, stanovanskega sklada in tak naprej. Vse v tistem delu, ko bivanske enote, recimo, moramo odpreti. Lejte, v 36 je v tem trenutku, recimo, imam podatek v Ravnah v postopku deložacije. Sej ne bojo morali iti na sneg pa v mraz z otrokami, ampak v neko bolj skromno, še zmen toplo in tak naprej, zadevo jih je pa treba dati za par mesecev, za eno leto. A ne, dajmo konkretno recimo v tej smeri iskati, jaz bi predlagal župan, da ob tem, ko dan sprejmemo ugotovitveni sklep, da smo se seznanili, da sprejmemo še sklep, da župana zadolžujemo, da to pobudo da še ostalim na županskem zajtrku, alkavici, ko jo imate v prvi priliki in da z naše strani je podžupan za neko področje ali nekdo drug gre in sodeluje z drugimi in da probamo v nekem letu nek operativni program narediti, pa najti vire financiranja, lastne, ob tem pa možda še pol kaj teh nepovratnih. To je predlog. Ob dobrem programu, ki ga je pripravila ta skupina, to pa moram reči. Hvala. V redu, hvala. Akceptiram to in to tudi predlagam kot dopolnitev sklepa. Želi še kdo? Če ne predlagam, izvoli. Da to seznanitev so imele vse občine in vsi župani so s tem seznanjeni, samo toli. Sej vem, samo nekdo mora spet biti, ki jih bo skup do. Izhodišče. V redu. Nekdo jih mora skup do. Sem sprejel to kot pobudo in jih bom dal ostali, sem mislim, da ostali tudi imajo te pobude. Dajem predlog sklepa na glasovanje. Kdo je za sprejem tega seznanitvenega sklepa? Vsi za. Hvala. V obeh delih. V dopolnitvi, ja. Hvala. Smo pri točki. Hvala, direktorca. Hvala, Stanka. Mimo grede, lejte, za prejšnjo točko, ki smo jo sprejeli, o tem, da zadostimo zakonskim pogojem o 50% sofinanciranju, bomo takoj šli v predlog lestvice in bomo poskušali preko socialnih pomoči korigirati to, kar morajo posamezniki več plačati. Hvala lepa. Smo pri točki 7. Pozdravljam ravnateljico, gospod Miro Hansman, in ji dajem besedo za točko 7 A, B, C, D, E, F, G, H, Ž, koliko jih je. Hvala. Izvoli. Hvala in lep pozdrav. Torej, jaz prihajam s tremi predlogi in sicer predvsem zaradi povečanja števila otrok v vrtec, kar je seveda posledica tudi preoblikovanja skupin in dajem predlog, da se polovični oddelek v vrtcu preoblikuje v kombiniran oddelek in sicer, da dobimo soglasje, da lahko sprejmemo v ta oddelek fleksibilni normativ otrok. To pomeni, normativ je 17, mi pa lahko dopolnimo do 19. Posledično seveda povečanja števila otrok je pa tudi dodatna zaposlitev pomočnice, ker v tem oddelku potem potrebujemo tudi več sočasnosti in to tudi dajemo predlog, da lahko zaposlimo 50% oziroma delež 0,5 pomočnice vzgojiteljice. Na osnovi preračuna vpisov in pa vseh teh nove zaposlitve, pa seveda smo izračunali tudi ceno, ki pa se ne spremeni. Torej, cena za vrtec s 1.1.2015 ostaja ista. Dajamo pa predlog še pri sistemizaciji, kar pa spada v dogovorjeni program občine in sicer imamo otroka v vrtcu, ki je otrok s posebnimi potrebami in z odločbo
mu je dodeljena pomoč 3 ure specialnega pedagoga in to je pač dolžna občina, da sofinancira. V našem aktu se mora pa sistemizacija spremeniti za delež specialnega pedagoga 0,15. Hvala lepa, predsednica odbora za družbene dejavnosti, izvoli. Ja, odbor za družbene dejavnosti je sprejel naslednje sklepe. Odbor za družbene dejavnosti predlaga občinskemu svetu občine Privalje, da izda soglasje k spremembi in dopolnitvi sistematizacije delovnih mest osnovne šole Franja Goloba Privalje za šolsko leto 2014-2015. Drugi sklep je bil v osnovni šoli Franja Goloba Privalja enote vrtec Privalje se oddelek prvi in drugega starostnega obdobja kombiniran oddelek vrtcu Krojače Klaček oblikuje na podlagi dejanskega števila vpisanih otrok. V primeru dodatnih vpisov otrok med šolskim letom se lahko kombiniran oddelek dopolnjuje do fleksibilnega normativa. In tretji sklep, cena programov predšolske vzgoje v osnovni šoli Privalje enoti vrtec Privalje se s 1.1.2015 ne spreminja in znaša za prvo starostno stopnjo, to je od 1 do 3 let 422,14 evrov in za drugo starostno stopnjo od 4 do 6 let 322,40 evrov. Sklep je bil soglasno sprejet in ga dajemo občinskemu svetu potrditev. Hvala lepa, predsednik odbora za proračun in finance, izvoli Staš. Ja, odbor za proračun in finance je enako tematiko obravnaval in soglasno sprejel vse 3 sklepe in jih pošilja na svet v obravnavo in sprejem. Hvala lepa, dajem v razpravo. Želi kdo razpravljati? Ne želi, potem dajem te 3 sklepe 7a, 7b in 7c na glasovanje. Kdo je za sprejem teh sklepov? Hvala lepa, gospod ravnateljica, se zahvaljujem. Živjel. Smo pri točki 8. Predlog sklepa o določitvi načina razveljavitve odloka v lokacijskem načrtu za odlagališče nenevarnih odpadkov Koroške regije. Aprila smo sprejemali sklep o zmanjšanju oziroma o ukinitvi 300 in 600 metrskega pasu okoli druge faze in tretje faze izgradnje odlagališča Kocerod na Zmesu. Glede na to, da druge in tretje faze ne bo, smo sprejeli ta sklep. Zdaj pa za pripravo občinskega prostorskega načrta od nas zahteva ministrstvo za prostor, da tudi ukinemo občinski lokacijski načrt, ki je bil za to razširitev sprejet. Ker ga je občina Prevalje edina sprejemala, ga občina Prevalje tudi razveljavi. Mi smo ves čas bili pripričani in mislim, da tudi formalno, pravno z občinskim prostorskim načrtom povoziš lokacijski načrt, ker je nižjega ranga, ampak vseeno ministrstvo za prostor zahteva in smo rekli, ni problema, samo če bo za to hitreje šlo in bomo lahko v januarju dali že predlog občinskega ali pa v februarju občinskega prostorskega načrta končno na sejo občinskega sveta. Komisija za statut in pravna vprašanja, gospod Backović, ste obravnavali? Ja. Ja, pardon, gospod Fajmut je bil. A lahko kdo od članov, a lahko ti poveš, ker Fajmuta ni sklep? Na sami seji smo ta sklep obravnavali, soglasno smo sprejeli. Mislim, da ni bilo večjih vprašanj, tudi razglabljan večjih župan je razložil, zakaj se gre. To je bil sprejet sklep soglasno. Hvala. Hvala lepa, predsednik odbora za KCG, izvoli. Mislim, da je že župan dosti enostavno razložil, da gre pač zgolj za formalno odločitev, da pač pridemo do cilja, ki je bil postavljen že meseca aprila. Hvala lepa, želi kdo razpravljati na to temo? Če ne želi, potem dajem ta predlog sklepa ukiniti občinske lokacijske načrta na glasovanje. Kdo je za sprejem? Vsi za. Hvala. In smo pri pravno-premoženskih zadevah, točko 9 od A do H. Prosim, ker po vrsti gremo. Izvoli, Bernarda Radišnik, prva zadeva. Točka za račun.
Za račun občinskih taks v občini Prijalje za leto 2015 se na podlagi minimalnega zmanjšanja koeficienta cen življenjskih potrebščin, kljub temu, da znaša za zadnjih 12 mesecev od novembra 2013 do novembra 2014 minus 0,2%, se ne spremeni in ostaja enaka kot lansko leto, kar znaša 0,073 evra. Hvala. Dajem razpravo oziroma odbor za KCG, izvoli. No, pri tej točki vse iz vidika odbora za KCG pač pojasno, da smo vse te zadeve, ki bodo zdaj navedene, ne vem, v sedmih točkah smo obravnavali in jih tudi sprejeli, sicer ne vse soglasno in nima smisla, da se zdaj pri vsaki točki zlajnano ponavljam, da smo obravnavali in sprejeli, bi zdaj podal pač pojasnilo, da na odboru za KCG so vse zadeve s premoženjsko pravnega področja bile sprejete. Hvala. Odbor za proračun finance, Staš, izvoli. Ja, enako je bilo pri nas. Vse točke so bile sprejete soglasno s sedmi glasovi za. Hvala lepa. Potem predlagam, da gremo po vseh točkah, pa na koncu vseh točkah glasujemo ali glasujemo v vsakem sklepu posebej. Vse skupaj, v redu. Hvala. Smo pri točki 9b, prosim Jana za kratko obrazložitev. Hvala za besedo. Kot veste, občinski svet skladno z odlokom o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča v občini Prevalje vsako leto sprejme sklep o višini vrednosti točke za odmero nadomestila. V letu 2013 ta sklep ni bil sprejet zaradi pričakovane uveljavitve zakona o davku na nepremičnine in je vrednost točke za leto 2014 ostala enaka kot za leto 2013, revalorizacije ni bilo. Revalorizirana vrednost točke bi sicer morala za leto 2015 znašati 0,004,02 evra mesečno, vendar je predlog, da se vrednost točke ne spremeni in torej ostane na ravni leta 2013 in 2014, to je 0,003,98 evra mesečno. Hvala. Hvala. Naslednjo. Lahko. Lahko diskusijo, pa bolj točko. Izvoli. Ja, jaz bi vas let sem spomnil, da smo malo pred koncem prejšnjega mandata sprejeli en sklep, da je treba ta odlok malo prevetriti, ker dejansko so neke napake, ne tako, vem, da se bi dale kar ugodno rešiti, no, seveda pa potrebno nekega dela za to, pa neke dobre volje. Hvala, ta predlog je že dan, tudi posebni dopis, ki smo ga dobili s podpisom obeh ministrov včeraj, oziroma včerajšnji dan, je temu namenjen in zato bomo se usedli in te zadeve začeli pripravljati. Izvoli. Če dovolite, gospod Župan, pa spoštovani občinski svetnik, ki bi podala obrazložitev predlogov sklepov iz točke 9c in 9d hkrati, ker gre za enako spremembo. In sicer gre za revalorizacijo povprečne cene stanovanskih površin v občini z indeksom cen za stanovansko gradnjo. Oba sklepa sta bila sprejeta za potrebe cenitev zemljišč, s katerimi razpolaga občina strani sodnih cenilcev. Povprečna cena se sicer glede na rahlo povišanje indeksa cen za stanovansko gradnjo minimalno poviša iz 938,31 evra na 944,60 evra za leto 2015, to je za kvadratni meter koristne površine. Osnovna cena za kvadratni meter stavbnega zemljišča se določi po območjih v odstotkih od povprečne gradbene cene koristne stanovanske površine, kar je razvidno iz vsebine sklepa, ki ste ga dobili v gradivu, kot prilogo k predlagani spremembi in preračunano ostaja enaka, se gre za minimalno povišanje, ki se pozna v decimalkah. Hvala. Hvala. 9D. Gre pa za enako spremembo. Hvala. 9E. Žiga. Predlog sklepa o spremembi dopolniti sklepa o določitvi najemnin. 2011 decembra je bil sprejet sklep o določitvi najemnin. To gre za premoženje, nepremično premoženje, ki ga občina daje v najem. Sklep se dopolnjuje z najemninami za uporabo športne dvorane, za uporabo male telovadnice ter za najem velikega igrišča v športnem parku, ko ste dobili v gradivu. Hvala. 9F.
Spremembe in dopolnitev načrta pridobivanja razpolaganja stvarnim premoženjem za leto 2014 predlaga se dopolnitev in sprememba načrta razpolaganja z nepremičnim premoženjem v občini Prevalje za leto 2014 in sicer je predlagana dopolnitev v katastarski občini Farna vas se dodata dve parceli in sicer 26/5 v velikosti 350 kvadratnih metrov ter parcelna številka 27/1 v velikosti 716 kvadratnih metrov v katastarski občini 891 Prevalje, pa se pri parceli 353/30 vrednost zemljišča zniža na 17.148,84 z namenom uravnoteženja celotnega načrta razpolaganja z nepremičnim premoženjem. Bi pa upozoril na eno tipkarsko napako in sicer v predlogih sklepov, ki se jih dobili v gradivo, je narobe zapisano in sicer pravilno je načrt razpolaganja, ne načrt pridobivanja. Hvala lepa. Ma kdo kako vprašanje na to temo? Če nima, potem izvoli naprej. Predlagamo ukinitev javnega dobra na parcelni številki 574/6 v katastarski občini Farna vas. V naravi predstavlja ta parcela del travnika, ni potrebna za uporabo in zagotavljanje javne komunalne infrastrukture. Občina tega zemljišča ne potrebuje, zato se predlaga ukinitev javnega dobra ter nadaljna prodaja zemljišča. Hvala lepa. Kako vprašanje? Ne. Naslednja zadeva, prosim, Veronika. V letu 2013 je bil zaključen projekt novogradnje vrtca Koraček-Hlaček in prenešen v upravljanje z 30.9.2013. V letu 2014 pa smo na zunanji urediti okolice objekta namestili dodatne ograje in živo mejo v višini 8.468. Tako da to vrednost, nabavno vrednost sedaj s 1.12.2014 prenašamo še dodatno v upravljanje osnovni šoli Franja Goloba Prevalje. Hvala lepa. Kako vprašanje na to temo? Če ne, predlagam, da glasujemo v vseh sklepih od 9a do 9h. Kdo je za sprejem vseh tih sklepov? Vsi za. Hvala. Smo pri naslednje točke 10 pobude in vprašanja, prosim po vrsti, kaj po vrsti gremo v enkrat še tu. Hvala še enkrat roke dvigne, da vas vidi 1, 2, 3, 4, 5, 6, v redu, hvala, izvoli. Hvala. Jaz bi dal prvo eno pobudo, odsep Dolga Brda Belšak. Župan, to se tudi ti si znanjen, tisti jare, ki treba očistiti, pa ter nekaj nasut, ne vem, ne bolj točno. Drugo tu pri Košaku, to smo že uredili sami, pa tam pri Ferjato, potem bi tudi na peš poti te ovire, ko so, ne se, da bo se lahko po zimi plužilo. Naslednjo pa dam pohvalo gospodu tajniku pa gospodu podžupanu, to se pravi gospodu Vuteju pa gospodu Andreju, za žurno posredovanje pri osnovni šoli na Holmecu. Namreč smo očistili vse okolo lipo, pa še ostalo smrečovje, tako da bo lahko prišel dedek Mraz in Božiček in obiskal naše šolske predotroke. Hvala lepa. Slišal, da je bila velika pomoč šolskih hišnikov, menda. Izvoli, slednji. Hvala za besedo. Jaz vam pobudo stanovalcev tule dela podgon sražišča in fare nad železniško postajo po postavitvi luči, tudi viadukta desno, Krištano gor. Namreč popolna tema je tu in je zelo neprijetno za ženske pa za otroke v zimskem času hoditi, ker ni, enostavno ni niti ene luči tu gor tam. Edina luč je tule, ko je viadukt. Pa vrta ni več šisniča. Vse ene tri, štiri luči, recimo ena tja proti tam na vrčališču, ena tja proti naselju, ena vrta proti stražišču. Hvala. Berni, izvoli. Imam sicer več, samo ko so prazniki, bom bolj na kratko. Mi, ko smo plin dali v najem Petrolo, smo takrat nekje imeli en dogovor, da bo
Petrol skrbo, da bo najcenejši ponudnika. Ne? V ten moment je Adria plin cenejši od Petrola. Teda jaz bi rekel, da je treba malo vprašati, kako pa kaj. Je pa še ena stvar, ko me moti pri Petrolu, je pa ta, da novim strankam nudijo kar preca popusta, se pravi čisto drugo ceno, ko pa mi, ko smo od prvega dneva njihovi uporabniki. In jaz sem to poskušal na vsak način, ne prestanem nekaj ljoko, pa da se odklopim, pa nazaj preklopim, bom imel pa nižjo ceno. Mislim, to mi ni bilo vseh najbolj fair. Pa ena stvar je še, ko smo že na odboru tudi malo debatirali, jaz bi rekel, dajmo malo dobro voljo prikazati našem krajevnem skupnostem, no, pa dajmo kako luč tudi na Leše, Šantanu pa na Holmec, seveda s tem, da pa je treba planirati to za drugo leto v proračunu, ali bomo jim povečali njihov budžet, ali pa bomo mi to zritali, če se lahko. Hvala. Hvala. Kar se tiče plina, je treba povedati, da koncesijska pogodba še vedno drži in se držimo spogajanih pogojev. Vmes je pa prišlo do sprostitve trga plina in na ta način so ponudniki plina lahko tudi drugi, ki jih seveda pred 10 leti ni bilo, tako da zdaj lahko prosto prehajaš iz enega dobavitelja na drugega. V tem trenutku ima tudi, kaj že tale potrošniški svet ali nekdo, ki išče najbolj ugodne ponudbe cene elektrike in plina in lahko komod brez kakršnikoli obveznosti greš na drugega in seveda, ko tam cena zaraste, greš na tretjega, ker dostop do objektov je jasno definiran, dobavitelja plina lahko sam določi. Se veš, da smo mi imeli pred dvema letoma, lansko leto, izjemno akcijo o tem, kjer smo se znanjali o bistveno cenejšem plinu in marsikdo je šel seveda na drugega dobavitelja, dali smo to možnost, tudi Petrol energetika je fejs spremenila za odvisno od tega, kaki so nakupni pogoji, tako da ni več noben kupec direktno vezan na dobavitelja. Kar se pa luč tiče, pa bomo skupaj s krajevno skupnostjo našli rešitve, ni problem. Ja, ni problem, bomo. Izvoli, Andrej. Lepo zdrav sem skupaj. Jaz imam pa pobudo staršev otrok, ki imajo težave v gibalnem razvoju in so dali pobudo za zaposlitev fizioterapevta za otroke na Prijavljah. Do nedavnega je fizioterapija za otroke na Prijavljah bila zagotovljena. Ko je šla gospa Ida, ki je to upravljala v pokoj, se na to delovno mesto nihče več ni zaposlil. Jaz sem članom občinskega sveta, gospodu županu in tajniku, že to posredovala, to pobudo na elektronski naslov, in tako da ste seznanjeni s tem. Skratka, problem je v tem, da sedaj morajo starši te otroke voziti v Slovenj Gradec, kar pa ni največji problem. Problem je v tem, da pridejo na vrsto največ enkrat na 14 dni. In to je zelo nekvalitetno upravljena storitev. Ne? Prej v Prijavljah so imeli to možnost dvakrat tedensko, kar je zelo pomembno za zgodnji razvoj otrok s cerebralno paralizo, z drugimi nevrološkimi in gibalnimi težavami. Jaz tudi iz prve roke vem, da nekateri starši prav samo plačniško doplačujejo fizioterapije za svoje otroke, kar se mi zdi nedopustno. In glede na to, da je prej fizioterapija za otroke bila na Prijavljah, ne, bi lahko tudi še naprej obstajala in se mi zdi, da glede na to, da je občina soustanoviteljica zdravstvenega doma Ravne, da bi lahko v tej smeri kaj naredili. In zato na nek način predlagam, da bi se gospod župan povezal z ostalimi župani v Mežiški dolini, v prvi priliki, mogoče celo z našim predstavnikom, ki ga imamo v svetu zavoda, z gospodom Vilunšekom, tudi gospa Stanka Vauh, varuhinja pacientovih pravic, je s tem seznanjena, ker starše ne bodo odnehali in jih pred tem podpiram, da bi se povezali v tem in dosegli to, da bi fizioterapija za otroke v Prijavljah bila še naprej omogočena. Zdaj, s njoma se lahko v tej, da lahko se tudi mogoče kar že sklep oblikuje in ga sprejmemo, da bi pač gospod župan vi z preostalimi županji Mežiške doline to problematiko obravnavali in najdli ustrezno rešitev, da bi se delovno mesto ponovno odprlo,
ker niti ne vem, če ima direktor zdravstvenega doma sploh možnost za to, ker samovoljno on ukinja delovno mesto. In... Takoj, ko smo ta dopis dobili, jaz se zahvaljujem za to, smo že reagirali in pripravljamo stvari skupaj z ostalimi župani in bomo poskusili zagotoviti oziroma zahtevati od direktorja zdravstvenega doma, da ponovno zaposli fizioterapevtko za fizioterapijo otrok. Hvala lepa. Vem, lejte, sklep je soglasno sprijet, jaz vas razumem vse. Jaz vas vse razumem, ni treba formalno dati na glasovanje, zato ker je to, ta predlog. Bomo poročali, ja. Poročali, v redu. Ok. Kdo je za ta predlog sklepa? Še jaz, hvala. Si za. Izvoli. Lep pozdrav vsem skupaj. V bistvu redko zdaj slišimo kako pohvalo. Ne. V imenu krajevne skupnosti bi se zahvalil Bernardi Gradišnik in pa ustreznim službam, ki skrbijo za cestno infrastrukturo v naši občini, ker smo na področju krajevne skupnosti še na njo rešili kar nekaj stvari okrog cestne infrastrukture. Tu mislim predvsem razni otoki pa veliko so pomagali v bistvu krajani z prostovoljnim delom, ne. Je pa občina kar v enih dveh, treh primerih prispevala material, tako da smo lahko malo nekaj uredili, čeprav te naše ceste niso v ponos niti občini, niti kraju. Ne. Sploh zdaj v jeseni, pa v zimskem času, pa spomladi, ker so na pol prevozne. Potem pa imam še eno pomudo. Že veliko let, približno 15-14 let pa pol, opozarjamo v naši športni dvorani na Prevaljah, ne, ki je v bistvu po svoji velikosti je v ponos kraju ali pa naši občini. Še vedno je pa ima športna dvorana dva isto število košev kot pa mala telovadnica. Ne. In bi že smo nekajkrat dobili predračune in se tule nič kaj ne premakne. S tem bi se tudi izboljšali pogoje za rekreacijo. Več skupin bi lahko hkrati imela rekreacijo in s tem bi bil tudi finančni učinek pri plačilu teh rekreacijskih storitev večji. Ne? Ker v celi športni dvorani včasih je na rekreaciji 10-12 igralcev ali tistih ki se s tem ukvarjajo, ostalo je pa 3/4 dvorane je pa prazno. Ne? In bi lahko malo bolj to tržili. Najlepša hvala. Hvala lepa. S tem smo zaključili točko pobude in vprašanja. A ja, oprosti. Oprosti. Jaz bi mogoče samo nadaljevala tisto, kar smo mi na odboru za družbene dejavnosti govorili in kar je Berni tudi že povedal. Torej, govorili smo o tem, da bi bilo prav, da se ta praznična osvetlitev poleg naselja v občini Prevalje tudi prenese na krajevne skupnosti in da se to poenoteno tudi izpelje. Jaz upam, da bo to naslednje leto izpeljano, letos pa predvidevam, da res mogoče ni možno. Če pa je, bi bilo pa tudi zelo dobro, da bi povsod se čutil ta praznični navdih. Ob tem bi pa dodala še to, da mogoče bi istočasno, to sem že nekajkrat predlagala, da se tudi parkovne površine in parkovne površine pred javnimi spomeniki tudi enotno rešujejo, torej na ravni občine, da preko javnih dela kdorkoli to kosi, da to se enotno uredi. To je to. Druga stvar bi tudi jaz se zahvalila vsem ki ste sicer pobudo smo dali tule, mislim, pa vprašanje, ampak rešeno je, torej cesta proti Novem Bajtam je urejeno, tudi nove in dobro zastavljeno, tako kot bi moralo že v začetku biti, so te škarpe škarpirano in pa ta, to plazenje prav tako na tem nevarnem ovinku proti Lešam. Bi pa imela samo še eno pobudo, torej odbojne ograje proti Leškim cerkvam, tam je zdaj se pred 14 dnevi ena huda prometna nesreča zgodila, ker je premalo odbojnih ograj očitno in je nekdo zdrsnil, je toliko, da ni izjemno nevarni odseki so še, tako da če bi bilo možno, bi tam še dodali kakšno odbojno ograjo. Hvala.
Hvala lepa. S tem smo pobude in vprašanje zaključili. Smo pri točki razno. Želi kdo po točko razno? Berni Škufca. Škufca prvi. Izvoli. Eno stvar. Na hitro. Najprej se bi rad zahvalil. Vesel bil že na četku vseh današnje, ko se poti pa na pravičo. Naši listi na ljube dogodke. Ima samo še eno stvar, rad vprašal. Vejena to, da smo bili še kar bili trča na zadnjih volitvah in plakatere, pa levo, desno, je še vedno vidim jambo plakat, liste za občino Prevale, ko je tole gre na, na Čparu, je še vedno jambo plakat, da je ima to zdaj že na naslednje volitve, se pripravljajo, ali ker mi smo kar hitro mogli odstraniti vse plakate, me pa zanima, da je že en čas, prav, bil tiho, da to treba ne strga, da še povedno. Pa ne morem, da je zlest, no. Kaj je vam dobro, no, pa naj zajebava koga drugega. Bomo ukrepali, tisti, ki ima najdaljše roke, bo naredil. Ja. Tisti, ki ima najdaljše roke, bo naredil. Izvoli, Ben. No, jaz bi vas pa nekaj druga še obvestil, pol pa mi naša lista v Litvo zaključimo za letošnjo leto. Iz strani kriminalistu sem dobil javljeno, da so najdli mojih 12 izgubljenih preferenčnih glasov, tudi da vam skupno število je 172, krivec sem je upravičil, jaz sem pa tudi odmaknil ovadbo. S tem dejanju je, so v Litve za našo listo leto skončane, no, pa se vidimo če 4 leta. Hvala lepa, ampak to nič ne spremeni vrstnega reda na volitvah. Še kdo po točko razno? Če ne vam... Prosim. Če ne, bom še jaz za konec vas vabim na 3 prireditve v Družbenem domu v okviru decembrskih praznovanj in sicer v soboto zvečer pihalni orkester, s pihalnim orkestrom Božič in novo leto 26. decembra Mohorjani in praznična, predpraznična zadeva ob dnevo držav, samostojnosti države Republike Slovenije in to je po Božiču. In 30. v nedeljo zvečer koncert z Rifom v Družbenem domu vas vabim. Jaz sem pripričan, da bojo vse tri dni dvorane polne. Hkrati pa vas vabim še na skromno zakusko, da bomo malo si nazdravili in vsem skupaj vam, vašim najdražjim, vašim najbližjim, voščim obilo sreče in zdravja v naslednjem letu. Upam, da bo tudi z našim delom, da bo naslednje leto za vse nas bolj ugodno, boljše in da bo tudi ta kriza počasi pa le pomahala z repom in odšla. Hvala lepa in še enkrat srečno in zdravo v naslednjem letu. Še nekaj, se upravičujem. Danes, lejte, bi naredil veliko napako, zato kljub temu še želim dodatno se zahvaliti za izdelek, ki je danes pred vami Prevaške novice in sicer po županji Greti, ker je zadnji mesec kar po 12 ur čepela nad tem, tako da res so izjemno lepe Prevaške novice.